V dneh, ko se je narava odela v pisan plašč in na tla nasula kostan, smo v Stični obiskali vrt mlade družine. Oblikovalec vrtov Tomaž Bavdež ga je zasnoval domiselno in prefinjeno, tako da ne potrebuje veliko vzdrževanja. Vrt je dinamičen del doma, ki se vse skozi spreminja. Vsak letni čas vanj prinaša nove odtenke, oblikovalske spremembe pa mu dajo popolnoma svež nadih. Tomaž, kakšen teren vas je tukaj pričakal, ko ste prvič prišli do te lepe hiše in k lastnikom? Pričakal me je neke vrste nepopisano platno, obrobljeno z škarpami in v sredini ena lepa hiša z že izdelanim parkiriščem. Levi stran od objekta ena sama velika brežina, kot tudi za objektom. Pred objektom pa malo ravne površine, pred katero je bila cesta. Na brežinah, ki jih želi človek ukrotiti, navadno vidimo enovite zasaditve. Oblikovalec vrtov se je oddaljil od tega koncepta in poskrbel za barvitost, ki pritegne pozornost. Malo sem se navdihoval po pokrajini, malo sem poskušal narediti, da je zadeva malo bolj igriva. Tako da sem se oddaljil od koncepta, da je samo ena rastlina ali dve, kot recimo pa nešpica, in sem ustvaril neko vrsto združbo rastlin, na katerih tudi, ki niso značilne za brežine. Katerih? Gore recimo leska, hortenzije, nepeta, mača meta in podobno. Miskantus, okrasna trava. Opažam, da niste ravnodušni do asfaltnih in pa betonskih površin, pač pa ste tudi tam poskrbeli za zasaditve. Ja, beton je lahko sam po sebi čisto v redu material, vendar še posebej ko je v kombinaciji z asfaltom ga je potrebno zeleniti tako iz estetskega vidika kot iz ustvarjene mikroklime. Tukaj smo že na vhodu, smo naredili gredico, ki nekako malo razbije ta asfaltni uvoz, pa tudi pod škarpo nad parkiriščem smo uredili gredico, katera nekako umili vpliv škarpe vizualni, nekako zazeleni vse skupaj. Pri izbiri rastlin smo bili pazljivi, paziti moramo, da rastline prenašajo sušo, paziti moramo, da rastline prenašajo vročino, ki ga vdaja ta asfalt in beton. Uporabili smo bore rušovce, uporabili smo stebra strdeče bore, uporabili smo sedume. Seveda, škarpo smo pa zelenili z viniko, ki še posebej zdaj lesen ima zelo lepo barvo. Na vrtu prevladujejo naravne organske oblike, ki so jim lastniki dali prednost pred formalnimi linijami. Največ prostega časa domači preživijo na terasi, zato se je Bavdež premišljeno lotil tudi snovanja predela, ki obdaja dnevno sobo na prostem. Ta prostor je zasnoval tako, da zagotavlja zasebnost in omogoča prijetno druženje odraslim in zabavo otrokom. Imamo nekih travnih površin, tudi za igro otrok, tudi za kvaliteto samega prostora. Imamo žive meje medvejke, ki zagotavljajo intimo. Vse skupaj pa ni više kot recimo meter pa pol, kajti še zmerom se probamo odpreti proti dolenski pokrajini in hribom zadaj. Dolenski vrt ne zahteva veliko vzdrževanja, saj so na njem posajene trpežne rastline. Svojo nalogo odlično opravljata tudi protiplevelna vlaknina na okrasnih gredah in robotska kosilnica. Trikrat letno je vrtu dodeljena tudi profesionalna oskrba. Lep razgled na okolico ponuja strešna terasa iz kompozitnih desk, obrobljenih z drobljencem. V koritih so posajeni bori in brini, ki zlahka kljubujejo vetru in soncu. Na škarpah ste uporabili veliko drobljenca, nikjer pa ne vidim lubja. Kako to? Mene lubje spominja na jesenski gost poln listja. Tako da jaz rajši osebno na površinah, kjer so izpostavljena tla, rajši uporabljam drobljenec, peščeni drobljenec, ki deluje nekako bolj elegantno, bolj minimalistično, bolj moderno. Se ne razkraja, pa tudi posvetli prostor. Lubje je bolj temnega. Tomaž, ko nastopijo bolj hladni dnevi, bi še vedno radi bili več na vrtu, ampak nekako nas vleče v notranjost, ne? Nas zebe. Ste razmišljali mogoče, da bi poiskali kakšno rešitev za to? Ja, nekako smo se domislili kovinskega ognišča. Notri lepo kurimo drva, lahko tudi pečemo kostanj. Zvečer je ob njem zelo lepo posedeti, daje naravno toploto in seveda uživamo vse darove jeseni. Me boste povabili na kostanj? Seveda, že pripravljen, pojdiva.